Nič, priprave so že v polnem teku. Za enkrat počutje super, pričakovanja so visoka, tako kot vedno, ker brez tega bi bilo, po mojem, smo brez vse trenirati, tako da drugo leto, se pravi, zdaj to prihajajoče sezono je tudi spet svetovno prvenstvo, tako da motivacija je, pripravljenost je in vse je. Torej, omenil si sam, poletje je tukaj, seveda tudi smučari poleti ne počivate, kaj ti počneš? Zdaj, smučam dosti jaz ne, čez poletje, začnem pol bolj jeseni, zaradi tega, ker zdaj se tudi od lani naprej ukvarjam s kolesarjenjem, se pravi, da tekmujem v disciplini BMX in imam že tukaj še dosti treningov tekm, jasno, da imam tudi kondicijske treninge za smučarski del sezone in to je to. Poleg tega pa še imam še faks, še ne vem, tisoč drugih stvari, tako da dolg čas mi ni. Pa seveda tudi druženje z otroki, tako kot danes. Kaj praviš na to vrstna dejanja? Super, otroci so tak svet razvoja človeštva, ne? Tak da so otroci super, jaz jih imam rad, tak da rad prijem tukaj, pa da se malo igramo skupaj, malo skačemo. Mislim, da so se oni imeli fajn, če so se imeli vsaj toliko kot jaz, pol so odnesli kar nekaj.